Živijo. Evo, pa je tukaj še drugi del posnetka o najpogostejših mitih o čustvih. Če ste prvi del slučajno zamudili, si ga lahko ogledate tu. Pa bova kar začela. Eden izmed najpogostejših mitov o čustvih je, da moramo čustva nujno dati ven. Že recimo, če greste po Facebooku pogledati, boste hitro našli kakšen post, kakšno objavo, kjer nekdo pove, kaj se mu zgodi, se pritoži, se razburja in tako naprej. In na koncu, ali pa mogoče na začetku, pripiše, da je to nujno morala dati ven. Kaj pa vi mislite? A je dobro oziroma a je zdravo, da damo vsako čustvo ven? Dajva to raziskati kar prek enega praktičnega primera. Spomnim se ene klientke, ki je imela kar problematičen odnos s taščo. In vsakič, ko so se s taščo kaj družili, je po druženju klientka potem poklicala svojo dobro prijateljico, zato ker je verjela, da mora dati vse ven. In prijateljica je potem povedala vse zadeve, ki so jo zmotile v tistem druženju s taščo. Tako da recimo povedala je o tem, kako je tašča namigala, da je lena, povedala je o tem, kako je tašča vsem postregla kavo, pa čist na konc njej, pa je pač potem tudi pozabila, da klientka pije kavo s sladkorjem, čeprav se že vrsto let poznajo. Ko je tašča potem predvsemi poprašala svojega sina, se pravi klientkinega moža, o bivši punci in kaj je ta bivša punca dela in kako je bila ta bivša punca pa res tako fajn in tako naprej. Prijateljica jo je hotela podpreti, tako da se je pridružila temu razburjenju, tej jezi in je rekla zadeve, kot so pošeljo nekam, kaj nje ni jasno, ta tvoja tašča res ena, zategne na vešča, kak hoče, vsem zagreniti življenje in tako naprej. Seveda še prijateljica se je pol začela malo pritoževati, malo razburjati in sta bili nekaj časa skupaj v tem. Potem čez nekaj časa sta pa temo izčrpali in sta tudi prišli še na druge stvari. Klientka je rekla, da po pogovoru s prijateljico je začutila olajšanje. Je bilo lažje. Še zmeraj je pa bila jeza na taščo. In še zmeraj je premlevala situacije, ki so se izgodile v odnosu do tašče. Tako da po temu pogovoru še ni bila v resnici zares pomerjena in je kasneje poklicala še sestro in še sestri povedala, kaj točno je bilo in še v bistvu ob sestri dala vse skupaj ven. Zdaj pa vprašanje za vas. A je klientka v stiku s svojimi čustvi? Je že res, da klientka je jezo izrazila. Sicer ne direktno tašči, ampak prijateljici. Vendar, a je klientka v stiku s svojimi čustvi? A se zaveda, kako se počuti? A je svoja čustva sploh kaj raziskala? Klientka je v bistvu delovala po avtopilotu. Se pravi, zvala se avtomatično. Ni si vzela časa, da bi se ustavila, pa da bi mal pobrskala po sebi, kaj se z njo dogaja iz čustvenega vidika. Ja, je, a ne, prijateljici povedala, kaj vse jo moti, ni pa raziskala svojih čustev zraven. Kako bi pa zgledala, če bi raziskala te svoje čustva? Mogoče bi rekla, kaj je v smislu, tako sem jezna na taščo, ker tresem se od jeze. V njej se pogosto počutim toliko nemočno. Ona me totalno presliši. Ko sem v njej se počutam, kot da bi bila res totalno nepomembna, oziroma kot da me sploh ni. In težko mi je. Jaz bi rada bila v okej odnosih z njo, že zaradi moža, že zaradi otroka, ampak mi je težko. Razočarana sem in tudi jezna na njo. A opazite razliko. Se pravi, v prvem primeru je klientka sam dala ven svoje čustvo. In se jim v bistvu ni zares posvetila. V angliščini temu pravijo venting. Se pravi, ne to pomeni, da se sam razburjamo, da sam ne damo ven iz sebe, da mu v bistvu to kot nek ventil. Dejansko se pa v tem prvem primeru klientka ni zares posvetila svojim čustvom in se ni sploh vprašala, kako je. Ni stopila v stik s svojo ranljivostjo. A bo klientka v tem prvem primeru lahko osebnostno zrasla in kaj spremenila? Najverjetneje ne. Najverjetneje bo naslednjič, ko bo kaj ob tašči na podoben način odreagirala. Se pravi, ob tašči bo jezo tiščala v sebi, ko bo pa potem doma ali pa pač nekje druge, bo pa to jezo ob prijateljici ali pa ob sestri ali pa ob komorkoli že, v nekomu, ki mu zaupa, dala ven. In potem bo verjetno poklicala še koga in tako naprej in bo to jezo stalno dajala ven. Se pravi, nič se ne bo zares kaj dosti spremenilo. Kaj pa v drugem primeru? V tem drugem primeru pa ima klientka bistveno več možnosti za to, da se kaj spremeni. V tem drugem primeru je pa klientka znala prevzeti odgovornost za svoje čustva in prideti v stik tudi svojo ranljivostjo. Se pravi, znala je prepoznati tudi, kaj se skriva poleg jeze v njej. Je prepoznala tudi občutek nemoči in razočaranja, ker se s taščo pač žal ne razumeta dobro. In to ji odpira bistveno več možnosti. Mogoče bo znala vse skupaj dobro skomunicirati s taščo in boste dejansko zboljšali odnos. Mogoče tudi ne, ampak tudi, če tašča nikoli ne spremeni odnosa do nje,
je klientke lahko vsem bistveno lažje, ker lahko sama spremeni odnos do tega. Mogoče bo zaradi tega znala vse skupaj, na vse skupaj pogledati z malo več distance. Ne, mogoče bo to znala tašči postaviti bolj jasne in spoštljive in zelo take odločne meje. In tudi, če bo tašča še naprej probala pritiskati na klientkine gumbe, te gumbi pač ne bojo več delovali. In klientka se bo lahko počutila ok, ne glede na to, kakšen odnos ima tašča do nje. In to je zelo, zelo velika razlika. Torej, samo dati svoje čustva ven ni isto, kot biti v stiku s svojimi čustvi. In to potrjuje tudi raziskave. Če se razburjate glede gužve na cesti ali pa glede svojega nemogočega šefa, vam to ne bo pomagalo, da se počutite boljše. V bistvu bo ravno obratno, počutili se boste še slabše. Kaj pa lahko naredite namesto tega? Ok, o tem bi se dalo zelo veliko povedati, ampak pa bi bil ta video zelo, zelo dolg. Tako da ena taka hitra verzija tega, oziroma tak hiter recept, bi bil, da se preprosto najprej ustavite in da malo pobrskate po sebi. Potem pa poimenujete, kako se počutite in si date nekaj trenutkov, da se pač počutite tako, kot se počutite. Torej, da si dovolite se počutiti kot se. Torej, da nimate tega pritiska, da bi morali ta moment se počutiti bolje, da morate ta moment nekaj narediti, ampak da preprosto malo vse ste s temi čustvi. In potem, ko ste pripravljeni, ta čustva tudi spustite. Naslednji mit pravi, da je izražanje svojih čustev znak šibkosti. To niti malo ne drži. To, da znamo izraziti svoje čustva, je v resnici znak poguma in moči. Biti ranljiv ne pomeni biti šibek. Samo tisti, ki so res močni in trdni, si dovolijo biti tudi ranljivi. Več o tem si lahko pogledate tudi v tem videu. Naslednji mit pravi, da če nekaj čutimo, pol je to res. Ta mit kot psihoterapeutka pri delu s klienti še posebej pogosto opažam pri tistih ljudeh, ki imajo težave s samopodobo. Pogosto doživljajo sram, pogosto čutijo, da niso ok, da niso v redu in zato mislijo, da to pomeni, da res potem niso vredni. Verjamejo, da zato, ker se tako počutijo, potem to res pomeni, da niso v redu, da niso dovolj dobri. To pa seveda ne drži. Samo zato, ker nekaj čutimo, še ne pomeni, da je potem tista zadeva tudi zares velja. Naslednji mit pravi, da nas drugi ljudje lahko pripravijo do tega, da se počutimo na določen način. Kogar je to včasih neprijetno slišati, vaš partner ne more pripraviti do tega, da boste jezni. In isto vas vaša šefica ne more pripraviti do tega, da se boste počutili negotovo. Nihče vas ne more prisiliti, da bi se počutili na določen način. Seveda, drugi ljudje lahko vplivajo na to, kako se počutite, ne morejo vas pa prisiliti, da se boste počutili na določen način. Vi ste tisti, ki se odločate, kako boste razmišljali, kako se boste posledično tudi počutili in kako se boste posledično vedeli. Kot je rekla Eleanor Roosevelt, nihče te ne more pripraviti do tega, da bi se počutil manj vredno, če v to ne privoliš. Naslednji mit pravi, da moramo poslušati ali svoje srce ali pa svoj razum. V bistvu pa naše srce oziroma naša čustva in pa naš razum oziroma naše misli niso tako zelo strogo ločene, kot si mi mislimo. V bistvu je to vse skupaj zelo prepleteno. Vsakič, ko nekaj čutimo, čutimo zato, ker se v bistvu odzivamo na neke naše določene misli, na neko našo razlago, neke situacije, v kateri smo se znašli. Poleg tega, tako čustva kot misli nastanejo v možganih, ne dejansko v srcu. Izraz poslušati svoje srce je včasih tudi lahko zavajajoč, zato ker velikrat mislimo, da moramo vsakič za vsako ceno poslušati svoje srce. Seveda, v narekovajih poslušati svoje srce. Zdaj vas pogled en praktičen primer, ko boste videli, kaj imamo v mislih s tem. Spomnim se klienta, ki se je pogosto zaljubljal v ženske, ki so bile zelo nedostopne zanj. Pogosto je šlo za ženske, ki se niso zares zanimale zanga, oziroma so se zanimale sam delno in niso bile potem pripravljene iti v zvezo z njim. Klient si je ful želel najdeti partnerko, ki bi nekoč postala njegova žena in s katero bi si lahko ustvaril družino. Bil je zelo tak topo, zelo dobrovoljen človek, ki pa pač po svojih besedah ni imel sreče z ženskami. Zdaj, kaj ima to veze s poslušanjem svojega srca? Klient si je torej želel prekiniti ta vzorec, da se stalno zaljubljajo v ženske, ki so čustveno nedostopne. Potem se je pa znajdel v situaciji v službi, kjer je na nekem projektu sodeloval žensko, ki mu je postala zelo, zelo všeč. Sodelavka je bila pametna, odločna, na trenutke znala biti kar rahlo nesramna. Bila mu je res všeč in začel razmišljati, kako bi naredil korak naprej.
Na to pa sva na terapiji malenkost raziskala celotno situacijo in klient je hitro prišel do spoznanja, da v resnici ta sodelovka zelo ustreza tistemu njegovemu tipu ženske. Pa ne po zunanjosti, ne vizualno, pač pa iz vidika čustvene dostopnosti. Bi se prepoznal, da tudi ta sodelovka ima vse znake, da je čustveno nedostopna. In takrat je postal previdnejši. V mislih si je že znal kar zavrteti malo scenarij naprej, je že vedel, kako bo, a ne, tudi pri njej, tako kot se je že tolikrat prej trudil, a ne, kako prebiti ta njen zid, kako jo omehčati, kako ji pride čustveno blizu, medtem ko se bo ona stalno izmikala. Tako da odločil se je, da ne bo naredil koraka naprej. Namesto tega je postal pozoren na znake, kdaj pa neka oseba je čustveno odprta in dostopna. Tako da nekaj mesecev kasneje je spoznal žensko, pri kateri se pa ni rabo truda, da bi prebil njega zida. Zato ker ona je pa bila res zainteresirana zanga in je bila lih tako ful navdušena nad njim, kot je bil on navdušen nad njo. Tako da poslušati svoje srce ni nujno zmeraj tako fajn in lepo, kot se sliš. Seveda so naše želje pomembne. Istočasno ne, je pa pomembno, da znamo prepoznati, kdaj so neke želje res naše želje in kdaj gre samo za neko slepo, avtomatsko ponavljanje nekega vzorca. Ne, to je tudi razlog, zakaj recimo otroci alkoholikov oziroma odvisnikov velikrat ali sami ratejo odvisniki ali pa najdejo partnerja, ki je odvisnik. Razlog, ne, zakaj recimo najdejo partnerja, ki je odvisnik, je, ker jim je to poznano, ker jim je to domače. In ko nam je nekaj domače, nam je tista zadeva kolikor toliko predvidljiva, vemo, kaj lahko pričakujemo znotraj tiste zadeve in to nam ustvarja nek občutek varnosti. Tako da lahko nas včasih neka taka situacija, ki v bistvu ni zdrava za nas, zelo pritegne in zelo vleče. Zato ker vsega nam je domača, nam je poznana. In to lahko hitro zamenjamo, da to v bistvu pomeni, da poslušamo svoje srce. Tako da poslušati svoje srce ni nujno zmeraj najboljša izbira za nas. Včasih je pomembno, da se znamo tudi ustaviti, situacijo pogledati od daleč, pogledati, če mogoče ponavljamo kakšen vzorec, razmisliti, a nas ta naša vedenja res vodijo do tega, če srce resnično želimo in se potem odločiti. In včasih se odločiti tudi, da svojega srca pač ne bomo poslušali. In pa še zadnji mit pravi, da so čustva ločena od telesa. V bistvu pa se čustva dogaja tudi v telesu. Mi ne moramo zares ločiti uma oziroma misli, čustev in telesa na tri različne dele. Vse to je zelo povezano. V našem zahodnem svetu sicer imamo to strogo ločeno, zato imamo posebej zdravnike, pa posebej potem tudi psihologe, in se včasih obnašamo, da tukaj ni nobene povezave med telesom in med psiho. V resnici je pa to zelo prepleteno. Tako da naslednjič, ko boste doživljali kakršnokoli čustvo, vas vabim, da malenkost razmislite, kaj se pa takrat z vami dogaja v telesu. Se pravi, kje čutite recimo tisto jezo, žalost, veselje? Vas mogoče stiska v prsih, mogoče čutite kepo v želodcu, mogoče imate krmilnice po rokah, bi kar hotel kaj početi. Se pravi, da se malenkost takrat povežete tudi s svojim telesom. Ker boste videli, da v resnici čustva res doživljamo tudi na telesu. Evo, to je bilo torej še 6 mitov o čustvih. Zdaj torej veste, da to, da daste čustva ven, ni isto, kot dejansko biti v stiku s svojimi čustvi. Veste, da izražanje čustev je v resnici znak poguma in moči. Veste tudi, da če nekaj čutite, še ne pomeni, da tista zadeva tudi res. Veste tudi, da vas noben ne more prisiliti oziroma nujno pripraviti do tega, da se boste počutili na nek način. Veste tudi, da poslušati svoje srce ni nujno zmeraj tako lepo in tako hollywoodsko, kot se sliš in da je fajn imeti tudi malenkost zdrave distance do svojih želja, do tega, kam vas srce vodi in pa veste tudi, da se čustva izražajo tudi na našem telesu. Tokrat se na začetku nisem predstavila, sem pa Katja Istenič, psihologinja in terapevtka in vas lepo vabim, da kaj pokomentirate spodaj oziroma tudi, da se prijavite na ta YouTube kanal, zato ker bo v prihodnosti še veliko zelo zanimivih in praktičnih posnetkov. Tako da, hvala, ker ste bili zdaj z mano, pa se vidiva, upam, da pri še kakšnem posnetku.